Pa kaj si ti to pritisnil? Pa si nisem hotel, šef. Nesi zidka, imava dobre pakete, imava veliko prenosa podatkov. Dobar, dobar. Važen, da mi dva zdaj najdeva enega, ki naj jo lahko odpele iz te prihodnosti. Šef, a če pokličeva tega pilota, misliš, da naj jo bo prši riska? Ma ne sprašuj, bedari, ti raj zavr telefon. Zvini. No, pa so vas našla. Skos vas zaugal prihodnost. Lejte. Dava vam bon za 100 evrov, pa si lahko zberete, kjerkoli telefon hočete. Pa najboljši paketi sedanjosti za 30 evrov vam zrihtava. Sam dam naj upelte. Gremo. Prihodnost je na voljo že danes. V prenovljeni ponudbi mobilne telefonije so na voljo 3 paketi za 30 in 30 evrov. Poleg nizke mesečne naročnine vas do konca novembra čaka še bon v vrednosti 100 evrov za katerikoli telefon iz ponudbe. Telemach.